Že egipčanska in majevska civilizacija sta se pred tisočletji orientirali po soncu in merili čas. V Sloveniji se je poletni čas pričel uporabljati 27. marca 1983. Razlogi za premik ure niso bili biološki ali zdravstveni, v večji zavzetosti in uspešnosti ljudi pri delu, temveč povsem ekonomski. Poletni čas so uvedli zato, da se je podaljšal čas svetlobe v popoldanskem času in skrajšal v dopoldanskem, kar naj bi pomenilo zmanjšanje energije za razsvetljavo. Vendar so zadnje raziskave potrdile, da premik ure pravzaprav ne vpliva na manjšo porabo električne energije.